vesel sem, da magister Darko Šarec prijema nagrado za vse življenjsko učenje, ne samo zaradi let, v katerih je to delo ustvarjal, pač pa zato, ker ima njegova magistrska naloga tudi dejansko strokovno in znanstveno vrednost. Poleg tega pa združuje tudi znanje arhitekta in urbanista, kar je oboje vodilo k temeljiti analizi razvoja vojaških objektov v Sloveniji. Prisilno sem bil upokojen, ko sem bil pri najboljši moji moči in sem prenehal študirati na podiplomskem študiju. Po 25 letih prekinitve sem na novo začel študirati. Odločil sem se za temo, katera do zdaj ni bila obdelavana. Se gre za vojaške komplekse in njihovo spremembo skozi čas v mestu Ljubljana. Dejstvo, da se je Ljubljana začela prostorsko in urbanistično razvijati na podlagi cest, kateri so zgradili rimski vojaki, uvršča Ljubljano med redka mesta v Evropi s tako staro urbanistično zasnovo. Študij ni edina moja preokupacija. Vmes, ko se odpočivam od študija, pišem karikature. Ko se odpočivam od karikatur, pa pišem nekaj. Ali pa rišem portrete. Gospod Šarec je že vrsto let, 50 leti, naš član Društva slovensko-hrvaškega prijateljstva. V tem času je prispeval mnogo k poznavnosti našega društva z svojo likovno ustvarjalnostjo. Skozi karikature, ne, umetnik najlažje prikaže to, kar se z besedami včasih ne da povedati. Z mojim prijateljem Nikotom se srečuje v tem šalovskom klubu že 10 let. In tukaj vsak teden skoraj dvakrat igrava šah. Mi igramo šah zato, da malo razgibamo možgane, da se razmišlja in da se koristno izpolni to slobodno vreme. Član sem društva gluhih in naglušenih. Sem naredil razstavo v društvu gluhih. Z ženo hodiva tudi na angleščino. In vsak dan se učiva.